To, da boste vedeli, katerega poslušate, gre za sistem CARF 500TS. To so ti z ukrivljenimi sateliti. Sateliti so modularni, sestavljeni so iz dveh dvojnih in dveh enojnih satelitov. Konfiguracija, koliko jih uporabljaš, se da nastaviti na baso. To se pravi, vi lahko uporabljate bas z tremi, štirimi, petimi ali pa šestimi praktično enotami. Na. Sami se nastavljate odvisno od velikosti prostora. Prednost te ukrivljene array oblike je v tem, da je optimalno pokrito tako bližje plesišče kot oddaljeni poslušalci. Zaradi posebne konfiguracije zvokov, v bistvu je srednji tonec in na srednjem toncu so trije tweeteri, se tudi zvok dojema in sliši popolnoma drugače, kaj boste slišali zdaj. Moč enega sistema, enega stebra je 1000 W in takšna zadeva bendo zadostuje, mislim, da za večino teh produktivnih špilov do 250 ljudi brez skrbi. Pa gremo poslušati CARF sistema.